Spremljanje in obdelava rezervacij prostega gradiva. Rezervacije prostih izvodov gradiva spremljamo in obdelujemo v razredu Mesto za obdelavo rezervacij z metodo Spremljanje in obdelava rezervacij prostega gradiva. Podatke o mestih za obdelavo rezervacij urejamo med podatki o domači knjižnici. V urejevalniku Domača knjižnica v zavihku Podrobnosti so na zavihku Mesta za obdelavo rezervacij ta mesta že vidna. Metodo lahko aktiviramo tudi s hitro tipko M. Odpre se okno Seznam rezervacij in preklice v rezervaciji. Če ima knjižnica oddelke, se odpre okno za rezervacije oddelka, v katerega smo prijavljeni. V srednjem delu okna se izpiše seznam rezervacij s podatki o rezerviranem gradivu. V zgornjem delu zaslona lahko pri možnosti Prikaz seznama rezervacij izbiramo, katere rezervacije nas zanimajo, in sicer prispele rezervacije, obdelane, gradivo, ki že čaka na člana in tako naprej. Za osnovno spremljanje rezervacij gradiva sta najbolj pomembna dva seznama. Seznam prispelih rezervacij, kjer so prikazani podatki o novih rezervacijah prostih izvodov, in seznam rezervacij s statusom dvojni V, kjer so prikazane rezervacije gradiva, ki so že obdelane, imajo status dvojni V in čakajo, da član gradivo prevzame. Na desni strani okna so na razpolago gumbi, s katerimi izvedemo posamezne postopke pri obdelavi rezervacij. Ker je način spremljanja in obdelave rezervacij po knjižnicah različen, se lahko prikaz gumbov in s tem metod za obdelavo rezervacij prilagodi in nastavi glede na to, kako knjižnica sama obdeluje rezervacije. To nastavitev uredimo z možnostjo nastavitve. Po vnosu sprememb se okno zapre. Ob ponovnem odprtju okna za spremljanje in obdelavo rezervacij prostega gradiva so spremembe tudi vidne. Najpreprostejši scenarij obdelave rezervacij prostega gradiva je ta, da knjižničar rezervacijo ali več rezervacij prostega gradiva označi in natisne seznam. S pomočjo seznama nato poišče vse gradivo in ga z uporabo gumba Na polico pripravi za prevzem. Ob tem se natisne tudi zadolžnica, ki jo vstavi v posamezno knjigo.